Vesel sem, da smo se ob začetku vašega današnjega praznovanja lahko zbrali tukaj, v Župnijski cerkvi, da bomo molili za domovino, za mir na svetu, za naše državne, cerkvene in druge voditelje, kakor seveda tudi za vse padle, umrle v vojni za Slovenijo. Pa na začetku te svete maše iskreno obžalujmo svoje napake in slabosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v misli, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite za me Boga nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Se čudovito